Leta 1948 je Ferry Porsche dejal: "Na začetku sem iskal avto svojih sanj, vendar ga nisem uspel najti. Zato se je odločil in ga je naredil sam." Tako se je začela zgodba o Porscheju. Tako je nastal naš prvi Porsche, Porsche 356. Ljudje so sprva mislili, da ga poganja bencin. Vendar takoj se je ugotovilo, da ga poganja nekaj veliko, veliko večjega. Poganja ga strast. In ravno strast poganja sleherni Porsche, kadarkoli proizveden v naši bogati, več kot 70-letni zgodovini. In to je naš najbolj vsestranski avto, saj združuje zmogljivosti z vsakodnevno uporabnostjo. Dame in gospodje, to je Porsche Panamera. Vozi se kot športni avto, a kljub temu ponuja vse prednosti luksuzne limuzine. 19. aprila 2009 smo Porsche Panamero predstavili javnosti. Od takrat je prodanih več kot 278 tisoč enot. In nova Panamera bo to uspešno zgodbo tudi nadaljevala. Panamera je bila tako rekoč tudi naš hibridni pionir. Do danes je več kot 60% vseh Panamer prodanih ravno hibridov. Predstavljamo vam novo Porsche Panamero 4S e-Hybrid. Poganjajo 2900-kubični V6 biturbo motor, ki v kombinaciji z elektromotorjem razvija kar 560 konjskih moči in 750 Nm navora. Od 0 do 100 pospeši v 3,7 sekunde in razvije končno hitrost 298 km/h. Povečala se je kapaciteta hibridne baterije, ki sedaj omogoča do 54 km električnega dosega. Emisije ogljikovega dioksida pa znašajo le 50 gramov na 100 km. Prav tako je osupljiva poraba z le 2,2 litra na 100 prevoženih km. Vljudno vabljeni v Porsche Center Ljubljana, kjer vam bomo novo Panamero podrobneje predstavili in seveda, kjer jo lahko tudi preizkusite.